da smo uspeli organizirati tudi vsem tem omejitvenim ukrepom današnji Bled pred Pitji forum. 15. izvedba, udeležba je najvišja do sedaj. Zato pričakujem zelo pozitivno vsebinsko razpravo voditeljev, ki bodo v prihodnosti to, kar se bomo danes pogovarjali, dejansko tudi pol uporabljali v vseh svojih ukrepih in predlogih, ki bomo na drugih ravneh sprejemali, bodi si na ravni Evropske unije, bodi si v drugih. Mi imamo potem tudi skupno kosilo z zunanjimi ministri, predsedniki vlad se bodo tudi bilateralno srečali, tako da mislim, da bo danes kar zelo živahen diplomatski dan in veselim se. Hvala.